klasična, mladostna in živa. Glasbene šole v studiu Hendrix. Pozdravljeni vsi, ki nas spremljate ob radijskih sprejemnikih ali v videoprenosu prek spleta, predvsem pa dobrodošli obiskovalci, ki ste prišli do našega studia. Ta je danes res mladostno razigran, v njem pa so že pripravljeni mladi glasbeniki in njihovi mentori, da v čim boljši luči predstavijo najbolj posebno, predvsem pa verjetno tudi najstarejšo primorsko glasbeno šolo, ki združuje učence Tržaške, Goriške in Videmske pokrajine. V številkah nam jo bo kasneje orisal ravnatelj Bogdan Kralj. Jaz pa naj vam za začetek postrežem s kratko predstavitvijo šole skozi čas. Glasbena matica je namreč osrednja glasbena ustanova slovenske narodne skupnosti v Italiji s sedežem v Trstu. Poleg podružnic v Tržaški pokrajini ima še sedež in podružnice v Goriški pokrajini, Beneški Sloveniji in Kanalski dolini. Pohvali se lahko z več kot 100-letno zgodovino, čeprav jo je fašistični režim za 18 let prekinil. Od leta 1945 pa spet deluje neprekinjeno. Po italijanskih ministerskih programih, a v slovenskem jeziku pripravlja njena šola učence do akademske ravni v 15 instrumentalnih razredih in v solopetju, ter na izrednih tečajih citer in diatonične harmonike. Obenem nudi tudi pouk vseh stranskih predmetov in izredni pouk za najbolj nadarjene mlade glasbenike. Preko 100 njenih učencev je zaključilo študij in diplomiralo na raznih italijanskih konzervatorijih, o kakovosti pouka pa pričajo številne nagrade in priznanja na državnih in mednarodnih tekmovanjih. Poleg šole pa glasbena matica nudi tudi druženje ob glasbi, tako v simfoničnem kot harmonikarskem orkestru, znanem pod imenu Synthesis 4, pa v pevskih zborih Jakobus Gallus, Neokorteks in kar treh otroških zborih ter v vokalni skupini Vikra. Obenem pa širi glasbeno kulturo s prirejanjem koncertov, festivalov in tekmovanj. Njeno zgodovinsko pot je muzikologinja Rosanna Paliaga orisala kot reko Timavo, katere tok skrivnostno ponikne v podzemlje in se vrača na površje. Tudi neprekinjen tok narodne in kulturne zavesti zamejskih Slovencev se je moral prilagajati razmeram in se razvijati zdaj na skrito, zdaj na površju. Tržaška glasbena matica je nastala leta 1909 kot podružnica Ljubljanske in že 3 leta kasneje dobila pravico do javnega poučevanja ter s tem vladno podporo avstrijskega cesarstva. Fašistični režim pa jo je zatiral, zato so po požigu Narodnega doma profesorji poučevali vse povsod, tudi doma, po večini na skrivaj. Pravi preporod je doživela šele po drugi svetovni vojni, njen prvi diplomant pa je violinist Žarko Hrvatič, ki je ob koncu šolanja na glasbeni matici leta 1968 opravil državni izpit na Tržaškem konzervatoriju. Prvi povojni ravnatelj je bil Karel Sancin, ki so mu sledili profesor Gojmir Demšar, Sveto Grgič in Bogdan Kralj, ki je na tem mestu še danes, zato bo seveda je tudi z nami v studiu in nam bo kasneje povedal kaj več o šoli glasbene matice danes, pa tudi na koga vse je v preteklosti najbolj ponosen. V okviru glasbene matice so namreč delovali mladinski zbor pod vodstvom Stojana Kureta, Tržaški oktet, komorna skupina Gallus Consort pod vodstvom Miloša Pahorja, godalni kvartet in drugi ansambli, ki so dosegali vidne uspehe doma in v tujini. In tudi danes se njeni učitelji in učenci uveljavljajo kot mednarodno priznani koncertanti, zborovodje, skladatelji, publicisti, muzikologi. Naj končam tale uvod z mislijo, ki so jo ob 100-letnici glasbene matici zapisali v utemeljitvi odlikovanja predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja. Naj ostane zgled visoko strokovnega, nesebičnega dela, ki ne priznava ovir, pač pa le priložnosti za krepitev notranje moči in ustvarjalne energije, ki jim jo med drugim daje glasba. No in zato je skrajni čas, da tudi mi prepustimo besedo glasbi. Najprej bomo prisluhnili klavirju. Naš 10-letni prvi nastopajoči Goran Košuta je že nestrpen in čaka nas nevihta.
To je bila Bergmillerjeva Nevihta, kot jo je zaigral Goran Košuta, učenec četrtega razreda profesorice Klavdije Sedmak na glasbeni matici v Trstu. Kljub rosnim desetim letom se Goran ponaša z vrsto uspehov na državnih in mednarodnih tekmovanjih v Palmanovi, Trstu, Piovedisako, pa tudi na uglednih tekmovanjih Spinčič in Svirel. Posebej je bil nagrajen za ekspresivno interpretacijo, nastopal pa je tudi na slovenskih klavirskih dneh, na koncertu Mladi biseri v Kostanji in na flautistri. No zdaj pa bomo slišali, kako zaigra Hačaturjanov Prepir med tetama. Hvala, Goran Košuta, za tole prikupno skladbico. Mi pa bomo zdaj le nadaljevali s predstavitvijo glasbene matice danes, tako da je pri mikrofonu že ravnatelj Bogdan Kralj. Lepo pozdravljeni. In kar povejte nam, nekaj smo slišali o zgodovini, koliko šol, koliko podružnic, koliko učencev, koliko učiteljev ima glasbena matica danes. Torej, kot ste že omenili, je glasbena matica deželjna ustanova, se pravi, da krijemo celotni teritorij, kjer deluje in živi slovenska narodna skupnost v Italiji, spravi v Trstu, Gorici, Benečiji in v Kanalski dolini. To imamo 4 glavne sedeže in 11 podružnic na celotnem teritoriju. Učencev je v letošnjem šolskem letu kar 550, od teh je 250 v Trstu, 150 v Gorici, nekaj čez 100 v Benečiji in v Rezi v Bardu in pa 15 v Kanalski dolini. Za vse to skrbi rednih uslužbencev je 23 profesorjev in imamo pa, se poslužujemo tudi seveda zunanih sodelavcev in teh je približno 40. Tako da je celotna delovna sila skoraj 70 ljudi. Lepe številke, ampak vi nam povejte, kakšno je glavno poslanstvo vaše šole? Torej, mislim, da imamo skoraj več poslanstev, ne samo eno. Predvsem to, torej, seveda, da širimo glasbeno kulturo na celotnem deželnem teritoriju, da nudimo glasbeni pouk torej, najmlajšim. Seveda pa tukaj ne zapostavljamo tudi ne samo te številčnosti, ampak tudi kakovost. Zato smo tudi prirejamo masterje in izpopolnjevalne tečaje oziroma izreden pouk za bolj talentirane učence. Ne smemo pa pozabiti tudi, da ni samo kakovost, ampak je tudi številčnost. Po drugi strani v smislu, da želimo torej, omogočati našim otrokom, da se tudi v popoldanskih urah v slovenskem jeziku srečujejo in torej dopolnjujejo tudi to uporabo jezika tudi izven šole kot redne dejavnosti.
Torej, skrbite za razvoj ne le glasbe, slovenščine, jezikovne in narodne pripadnosti. Tako. In imamo tudi recimo neke vrste mednarodno vlogo, saj smo tesno povezani bodi si z italijanskim glasbenim svetom kot s slovenskim glasbenim svetom in zato tudi prejemamo recimo festival Kras, Kogojeve dneve in tako dalje in sodelujemo z glasbenimi šolami v Sloveniji in seveda tudi s konzervatorji v Italiji. No, če se malo pohecamo, ko ste začeli, ste na vašo šolo uvažali učitelje, zdaj jih pa že izvažate? Tako je, tako je. Kot ste omenili prej, je prvi diplomant bil leta 68, no in do takrat seveda smo se posluževali bodi si učiteljev iz Slovenije, kakor tudi seveda italijanskih učiteljev. No, danes smo proizvedli že preko 100 profesionalnih glasbenikov, na to smo zelo ponosni. Seveda vseh 100 ne more pač poučevati na glasbeni matici in zato marsikdo si je pač poiskal možnosti tudi na glasbenih šolah v Sloveniji, tako da imamo v Sloveniji, mislim, da preko 20 naših učiteljev poučuje sedaj na glasbenih šolah v Sloveniji in po Evropi tudi seveda. To je tudi lepa številka, ki veliko pove. Povejte nam še, nekaj smo slišali o zgodovini, veliko. Vi povejte, na katere vaše učence ste pravzaprav najbolj ponosni, katere bi izpostavili? Ja, to je nekoliko, recimo, vprašanje malo težko, v smislu, ker ne bi hotel, da bi se kdo užalil, oziroma da bi koga pozabil. Recimo, če omenim tiste, ki so išli iz šole in ki danes niso prav na šoli kot redni učitelji, ampak vsekakor sodelujejo z nami, recimo ne smem pozabiti na Črtomirja Šiškoviča, violinista, pa na Stojana Kureta kot zborovodjo, ki je poznan, mislim, ne samo v slovenskem prostoru, ampak širše, na Koradota Rojaca kot harmonikarja, tudi ki poučuje na konzervatoriju, ampak je tudi znan kot komponist in tako dalje. In na Markota Ozbiča, recimo tudi dirigenta, ki deluje tudi v, recimo, v evropskem glasbenem prostoru. Med mladimi, ki so pa danes ravno tako išli iz naše šole in ki so še danes pa tesno povezani z našo šolo, ne smemo tukaj pozabiti recimo na kitarista Marka Ferija, recimo, ki je izobrazil že številne tudi naše kitariste. Ne smemo pozabiti na Igorja Zobina, recimo, ki je tudi dirigent in harmonikaš na naši šoli, ampak tudi že na evropskem nivoju. Ne smemo pozabiti na Petro Grassi, recimo zborovodkinjo, mlado zborovodkinjo, ki je prejela že nešteto nagrad in pa recimo tudi na pianistko Tamaro Ražen, ki je bila pravkar prejela nagrado, Gerbičevo nagrado tukaj v Sloveniji. In še na koga ne bi radi pozabili, na vse tiste, ki so vodili glasbeno matico? Ja, ne smemo pozabiti seveda na vso staro generacijo, recimo, če lahko tako se izrazi, na staro generacijo, ki so delovali na glasbeni in hvala njim smo danes še živi in dejavni. Recimo tukaj recimo, na Vasilija Mirka, na Frana Venturinja, na Ignacija Oto, na Ubalda Vrabca, na Pavleta Merkuja in ne nazadnje tudi na našega domačega violinista in vsestranskega glasbenika Oskarja Kjudra. Najlepša hvala. Mislim, da smo na kratko povedali dovolj, da zdaj le spet prepustimo našim glasbenikom, da pokažejo, kaj vse se na šoli glasbena matica učijo in kako znajo igrati. Tako da bomo zdaj le mikrofon prepustili 14-letni kitaristki Mateji Martini, učenki profesorja Janoša Jurinčiča na šoli Marija Kogoja glasbene matice v Trstu. Tako kot njemu, Martina rada prisluhne tudi drugim profesorjem na raznih mednarodnih tečajih in seminarjih, veliko nastopa, pa tudi tekmuje in prav pred kratkim je prejela tretjo nagrado na tekmovanju Salieri v Lenjanu. Čestitamo! Zaigrala pa nam bo priljubljeno kitarsko skladbico Testament d'Amelia ali Amelijina oporoka španskega skladatelja Miguela Ljobeja. Thank you.
studiu Hendrix Radio Koper danes gostimo glasbeno matico iz Furlanije Julijske krajine. Slišali smo že Gorana na klavirju in Matejo na kitari. Zdaj je na vrsti flauta, na katero bo zaigral 12-letni Elija Guštin, ki poleg razreda profesorice Erike Slama na tržaški glasbeni matici obiskuje tudi drugi razred nižje srednje šole Svetega Cirila in Metoda z glasbeno usmeritvijo pri Svetem Ivanu v Trstu. Elija, povej nam prosim, kako si začel z glasbo, katera je bila tista prva glasbena učiteljica? Moja prva glasbena učiteljica je bila profesorica Aleksandra Pertot, ki najprej z njo sem začel s petjem in potem še z raznimi inštrumenti, na primer ksilofon. Potem pa te je zanimala flavta, ne? Ja. In zato si šel do Trebč v godbo. Ja, ampak tam so mi rekli, da flavta za punčke. Te inštrument za punčke. In potem... Še sreča, da je bila ena dobra učiteljica tam. Ja, da zraven je bila učiteljica flavte Marija Maretič, ki mi je rekla, anzi svetovala, naj bi pihal not, da bi... Da poskusiš. Ja, da poskusim izpihniti v flavto. In? In tako je mi uspelo. Tako je ti uspelo. Ja. Ampak potem si sodeloval v Trebanski godbi, ja, in si igral ne samo flavto, tudi trobento, sem slišala. Ja. Pa je malo drugače igrati flavto ali trobento. Ja. A, ti si se odločil za flavto, ampak nekaj časa si igral pa kar oba inštrumenta. Ja, eno leto sem igral trobento in flavto in drugo leto sem igral samo flavto. Kaj so doma rekli, da trobenta je preveč glasna ali kako je bilo? Ne, so mi rekli, da, da ali flavta ali trobenta. In ti si se odločil? Jaz sem se odločil za flavto. In pridno vadiš in si želi spoštati pravi flavtist. Ja. Dobro. Tako, zdaj nam bo še zaigral. Meni je lepo mikrofon, ti se pripravi. Komaj čakam, da nam boš zaigral, ampak še prej bom k besedi povabila predsednico glasbene matice, gospo Mileno Padovan. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Vemo, da po organizacijski in po politični plati glasbeni matici ni ravno najbolj enostavno, ne gre vse brezhibno. Katere so tiste največje težave, s katerimi se spopadate? Tako slišali smo že za recimo kompleksnost in večplastnost te naše ustanove. To dejstvo, da imamo neko mrežo na teritoriju, ki zahteva dejansko organizacijsko veliko, dejstvo, da nimamo lastnega sedeža in da se za sedeže pogovarjamo v vseh treh pokrajinah s šolami, z društvi in da je seveda to tudi finančno nek zalogaj. Dejstvo, da se naši profesori skoraj vsi v bistvu vozijo iz Trsta, nekateri v Špeter, iz Gorice v Kanalsko dolino. Mislim, to je eno tako premikanje organizacijsko dokaj težavno. Moram pa reči, da je to ena tako izbira, že dolgoletna izbira odbora in pač ravnateljstva in vodstva glasbene matice. Enostavno zato, ker se nam zdi pomembno, da nosimo našo glasbo in slovenščino čim globlje na teritoriji, da smo pač prisotni na teritoriju, ker je pač to tudi eno izmed naših poslanstev. Poleg kvalitete poučevanja in izobraževanja v glasbi je pomembno, da smo na teritoriju prisotni. To je vsekakor tudi zelo pozitivno, enostavno zato, ker smo tako v stiku s krajevnimi društvi, smo glasbena kulisa velikega števila dogajanj v našem prostoru. In se ta vaša vloga močno pozna, ustrajate že od leta 1909, kljub vsem težavam. Tista najhujša je, vemo, da si prizadevate, da bi vaša glasbena šola dobila državni status. Ampak je težka, tako ne? Je. Težka borba. O državnem statusu je govor že desetletja. Nekajkrat smo bliže, nekoliko bliže. Danes je po reformi glasbenega šolstva v Italiji to bolj vprašljivo. Enostavno, ker nimamo takega statusa, da bi lahko bili okvirjeni v državni sistem. Si pa bomo prizadevali še nadalje in ravno
pred kratkim smo se o tem pogovarjali, da bi priznanje dobili kot ustanova. Enostavno priznanje za to, da smo uradno ustanova, ki se pogovarja z oblastmi o razvoju glasbenega šolstva v naših krajih. In to v matični deželi in... Tako je, v trenutku, ko smo priznani, sicer smo v zaščitnem zakonu omenjeni in smo primarna ustanova Slovencev v Italiji, ampak dejansko smo še vedno privatna šola. To ostaje vaša borba, ki vam bo, upam, uspela. Katere so še kakšne večje želje, ki jih imate? No, želja je, kot ste videli, je ta naš, to naše delo tako dokaj razseljeno, ne? Razseljeno, dokaj kvalitetno, bi rekla, in poleg težav z organizacijo imamo tudi veliko zadoščenj. Vsekakor, recimo, radi bi se, glede sedežev, bi se radi v Trstu vrnili v Narodni dom, v Gorici pa v Trgovski dom, ker smo v Narodnem domu smo začeli 1909. V Trgovskem domu je sicer bilo pevsko in glasbeno društvo, ne, ampak glasba se je tam začela. Upam, da bo v kratkem, tu so nekateri zgledi. Radi bi nadaljevali z našim delom in poslanstvom, ker se zavedamo, da je pač glasba v našem prostoru izredno pomembna, da je sredstvo, ki tudi povezuje tako nas kot skupnost, ampak nas povezuje tudi za Slovenijo, z deželo in mislim, glasba je magično sredstvo komunikacije. Tako. In vi ste kleni Primorci, kleni Slovenci in upam, da vam bo uspela ta vaša pot s trmo in ustrajnostjo in dobrim delom hvala, še naprej. Ustrajali. Najlepša hvala. No, zdaj pa je naš Elija že pripravljen, da nam ob klavirski spremljavi profesorice Klavdije Sedma zaigra Pucihareva skladbico Kolibri. Torej, naš nadebudni flavtist
Elija Guštin z Tržaške šole, ki je šel v Trepče v godbo iskat flavto. V naslednjih minutah pa se bomo posvetili še nekaterim šolam in podružnicam po drugih krajih Furlanije Julijske krajine. Ena teh je v Kanalski dolini, kjer poučuje tudi Goričan Manuel Figeli. Lepo pozdravljeni. Tako da vas bom prosila, da nam poveste kaj več o glasbenem pouku v Kanalski dolini, kamor se vi vozite iz Gorice že 12 let. Tako je, začel sem pred 12 leti in začel sem s poučevanjem klavirja. Leto kasneje pa smo se šolo odločili, z vodstvom šolo odločili, da bi pouk razširili tudi na harmoniko in na teorijo. Tako da število učencev je takoj zraslo in je prišlo do 15 učencev. In praktično v zadnjih letih pa smo se še odločili, se je šola odločila, da bi še večjo ponudbo inštrumentov dala in zato se pač poleg harmonike in klavirja je tudi pouk kitare. Tako. Ja, super. In je pa ta vaša šola posebna še po enem tekmovanju, ki ga organizirate? Tako, pred 6 leti smo se odločili, da bi organizirali eno mednarodno tekmovanje in sicer, ki prejme ime po Tomažu Holmarju, slovenskemu orglarju, ki je živel v prejšnjem stoletju v Kanalski dolini. In tekmovanje je namenjeno harmonikarjem in pianistom. In v 6 letih moram reči, da je prišlo, da se je precej razširilo. Prišlo je približno, prihaja preko 100 tekmovalcev za vsako izvedbo. In prihajajo iz različnih držav. Največ do sedaj smo imeli iz 8 držav. Tako da moramo biti kar zadovoljni s tem rezultatom. No, tako da ste tudi po organizacijski plati odlični. Letos praznujete 40 let te vaše tako. Šole. Podružnica v Kanalski dolini prav letos praznuje 40. letnico obstoja in zato se je šola odločila, da bi to obletnico praznovala na ta način, s tem, da bo organizirala prav v Kanalski dolini malo akademijo in sicer to je nastop najmlajših učencev iz vseh podružnic glasbene matice do 12 let starosti. Tako da 12. maja bodo v Kanalsko dolino prišli harmonikari, pianisti, kitaristi, violinisti in najrazličnejši inštrumenti. Bo zelo živahno in verjamem, da te dni pri vas trdo delate. Ne? Vam želim veliko uspehov, lepo zaključite to praznovanje in veliko uspešnih učencev še naprej, pa tudi srečno pot iz Nove Gorice do Kanalske doline, tako. Da ne zgubite volje in korajže. Tako. Hvala lepa. Tako, vi poučujete klavir in harmoniko smo slišali, tako da mi nadaljujemo našo oddajo klasično, mladostno in živo prav s harmoniko. Nam jo nam bo zaigral Borut Štoka, ki prihaja z Proseka. Thank you.
To je bil prvi stavek suite za harmoniko številka 8 ruskega skladatelja Vladislava Zolotarjeva. Preden slišimo še četrti stavek, naj povem nekaj besed o tem zanimivem mladem harmonikarju. 16-letni Boruč Toka se je začel učiti harmonike pri 8 letih in že takrat pri profesorju Igorju Zobinu. Kmalu pa so se harmoniki pridružile še orgle, ki jih redno igra v župniji svetega Vincencija v Trstu. Ob tem pa redno koncertira tudi s harmonikarskim orkestrom Sintezis 4 in prepeva v mešanem pevskem zboru Jakobus Gallus. Obe skupini smo slišali, delujeta pod okriljem glasbene matice. Tak vsestranski glasbenik, vrnimo se k harmoniki in Borutu in sklepnemu stavku suite Zolotarjeva. Studio Hendrix, Radio Koper nam je zaigral mladi tržaški harmonikar Boruč Toka. Z naslednjo sogovornico, ki je tudi odlična kitaristka, pa se bomo preselili kar v špetrsko podružnico glasbene matice Furlanije Julijske krajine. Nekaj malega smo že slišali o tej šoli, več nam bo povedala Denise Valar iz Čedada. Začela si igrati kitaro z 8 leti, pri 10 si bila že sprejeta na glasbeno matico v Špetru, v razred profesora Marka Ferija. Lani si pod njegovim vodstvom opravila tudi prvi državni izpit na Videnskem konzervatoriju in tudi sicer si zelo aktivna glasbenica, veliko nastopaš, ne? Po celem teritoriju in dobro poznaš, kakšna je ta vaša špetrska šola. Pa nam jo malo predstavi. Ja, torej, recimo, da blizu naše glasbene šole je tudi dvojezična šola in večina učencev hodi bodi si v dvojezično šolo kot v glasbeno šolo. To je taka imam, lepa povezava, ne? Ja, zelo lepa povezava. In tudi ti imaš lepe izkušnje, ker si tam hodila v šolo ja, prav. In skoraj vsi potem tudi v glasbeno šolo. In verjetno se družite, tudi popovdne. Ja, tudi popovdne. Vse v slovenščini, ne? In da je to tudi ena lepa izkušnja. Katerih instrumentov pa se vse učijo lahko v Špetru? Se lahko učijo kitaro, klavir, violina, flauta, trobenta, harmoniko in... Je veliko učencev, veliko tudi učiteljev, ki so dobri in znajo prepričati učence. No, ti igraš kitaro na klasičen način, od leta 2015 pa si začela tudi malo drugače. Ja, tudi električno. Tudi električno kitaro. Kako da si se za to navdušila? Ker, ne vem, je bilo... Je bolj sodobna glasba? Ja, je bolj sodobna, ampak je...
Drugačen, je drugačen način. Je drugače. Kdo je tvoj učitelj? Marko Feri pri Marko klasični, pri klasični, ja? In Franko Reja pri električni. In z električno kitaro nastopaš tudi v eni taki ja, skupini? Ja, nastopim v skupini Zmotjens. In pravzaprav smo lani zmagali na Senjamu beneške pesmi. To pa je tudi en festival z dolgoletno tradicijo, ja, ki ga v Beneški Sloveniji dobro poznajo. Ja, zelo tudi dobro. Na Radio Koper smo ga spremljali leta nazaj. Zmotjens je ta ja, skupina. Zmotjens. In kdo je igral v tej skupini? Koliko deklet? Tri dekleti in dva fanta. Dobra skupina. Učitelj ne igra z vami, ampak imate enega drugega, ki vam pomaga. Ja, nam pomaga. Kaj je pa tebi lepše? Kaj moraš valiti več? Recimo klasično, ja. Recimo klasično in tudi danes nam boš zaigrala klasično, ja. Zato si ti lepo kar pripravi, da nis mora odložiti mikrofon, ker nam bo zaigrala preludi številka ena Hectorja Ville Lobosa. Thank you.
Denise Valar nam je zaigrala preludij številka 1 Hectorja Villa-Lobosa, zdaj pa gremo lepo naprej po Furlaniji Julijski krajini, kjer ima glasbena matica svoje šole in podružnice in iz Petra se ustavljamo, smo naredili hitro pot v Dobrdobu, kjer deluje podružnica Goriške šole, profesorica Iris Rizegari, tam poučuje flavto in je danes k nam pripeljala kvartet oziroma trio, ne? Ja. Ampak to samo tako. Ja, torej, mislim predstavite kvartet, nam ta vaša dekleta, ki muzicirajo že 3 leta skupaj. Ja, to je kvartet Flaut, sicer je danes ena učenka odsotna in jo bom jasno domestila. To so Jasna Brecelj, Nina Marušič, Jana Laurenčič in Andreja Bensa. Tako in profesorica Iris se bo morala izkazati zdaj tudi v praksi, sicer pa bi vas mi radi povprašali malo več, kako deluje Goriška šola, do kam se sodi oziroma kaj se sodi pod Goriško šolo? Ja, torej Goriška šola je sestavljena iz sedeža, ki je v Gorici in potem imamo še 2 podružnici, eno v Sovodnjah in eno tudi v Dobrdobu, kjer tudi sama učim. In v glavnem je približno 150 učencev, od katerih na dobrodobski podružnici okoli 50. Nekateri profesori torej se tudi premikamo, jaz učim tako v Gorici kot v Dobrdobu. In v Dobrdobu imamo manjše število recimo instrumentov, recimo 6 razredov približno ali 7, tako. Ja. Drugače pa imamo na šoli skoraj vse instrumente iz vseh glasbenih skupin. Ja. Ste prešteli, koliko učiteljev obvladijo vse te učence? Ja, recimo na Goriškem imamo nekaj več kot 15 mentorjev, tako. Mentorjev in veliko pridnih učencev. Kako pa sodelujete z domačini? Kako čutijo to vašo glasbeno šolo? Imate dobro obiskanost? Mislim, tudi učencev je veliko, zato ker vsi radi pridejo. Ja, recimo, da dejstvo, da je recimo v vasi veliko Slovencev, tudi pomaga in otroci se radi učijo glasbe. In radi nastopajo, ne? Ja, ja, tako imamo različne vrste nastopov, lahko so šolski nastopi, lahko nekateri nastanejo iz sodelovanja z društvi, ali pa, ko imamo kako razstavo v vas in to potem prašijo, če lahko pridemo. Večkrat tudi v cerkvi igramo, tako da je zelo raznoliko in pestro. In taka skupina, kot je kvartet, je tudi zelo hitro mobilna, ne? Ja, ker sicer drugače je velikokrat to klavir. Je problem. Ja, in tako. Sicer pa imate tudi verjetno letne nastope, kako ste pa tam zadovoljni s publiko? Ja, ja, pridijo starši, radi, nonoti, tako družinski člani, potem kakšni prijatelji in to je in to. In je veselo. Jaz vam želim veselo delo še naprej, zdaj pa lepo k flavti. Hvala. Prisluhnimo torej kvartetu Flaut, ki prihaja iz Dobrdoba v kvartetu Katr per Katr Serža Lansana. Podružnici glasbene šole sestavljajo Jasna Brecelj, Nina Marušič, Andreja Bensa, ki jo danes nadomešča učiteljica Iris Rizegari in Jana Laurenčič nam je zaigral manuet iz kvarteta Katr per Katr Serža Lansana. Zdaj pa slišimo še oziroma prisluhnimo še stavku melodije.
Tako nam je... Tako nam je torej zaigral kvartet flavtistk iz Dobrdoba. Naš zadnji nastopajoči pa prihaja iz Trsta in to je 19-letni pianist Max Zuljani. Dobro večer. Dobro večer, ki se že pripravlja na akademski študij glasbe, kajti sodi med tiste nadarjene učence, ki jim na glasbeni matici omogočajo izredni pouk in tako je od minule jeseni varovanec profesorja, priznanega profesorja Sijavuša Gadžijeva. Nekaj več nam bo Max povedal, kar sam. Menda si začel razmeroma pozno, šele pri 10. Kakšen ja, poseben razlog? Jaz, to je že 9. leto, ki se učim na glasbeni matici in po pravici povedano ni nobenega posebnega razloga, da sem začel tako pozno, razmeroma pozno. In sem takoj začel, kot sem že povedal, ja, na glasbeni matici pod vodstvom profesorice Tamare Ražen-Locatelli. Ki jo tudi dobro poznamo, ne? Ja, pravkar je dobila ja, pred kratkim Gerbičevo priznanje. Ja, je zelo pridna, odlična pedagoginja. In dve leti od tega sem začel študirati z Gadžijevim, s katerim se tudi dobim zelo dobro. In zaradi tega naslednje leto, ko se bom verjetno pisal na konservatoriju v Trstu, bom še vedno nadaljeval z njim na glasbeni matici. Vemo, mogoče je vpliv tvoje profesorice, prve profesorice Tamare Ražen-Locatelli tudi to, da rad igraš v komornih skupinah, v duo, za duo se je te navdušila. Ja, najprej sem igral z Simonom Kravosom, s katerim sem igral 4-ročno in s katerim sem šel tudi na prva tekmovanja. In na to sedaj zadnja leta igram tudi z bratom, violinistom Vanjo Zuljani v duo in to mi je zelo všeč in upam, da bom tudi v prihodnosti igral tudi v večjih komornih zasedbah. Je pomembna, ne, ta razsežnost. Ja, ja. Komorna igra, nekaj ja, drugega. Ja, spoznaš drugo plat te klasične glasbe, ker po pravici povedano, klavir je še precej, tako pianisti so še precej osamljeni, ker se učijo vedno sami, tako medtem, ko violinisti, naprimer, če sodeluješ s kakšnim orkestrom ali kakšno komorno zasedbo je različno. Ja, tako. Ti imaš tudi veliko izpopolnjevalnih tečajev za sabo s slavnimi profesori, se koga še posebej spomniš? Ja, meni je bil zelo všeč masterclass, ki sem ga imel deliti od tega z Robertom Planom. Ta je zelo uveljavljen italijanski pianist, ki sedaj uči v Bostonu in je zelo dober pianist in tudi mentor. In tako da upam, da v prihodnosti se bom še obiskoval kakšno njegovo masterclass. Prav gotovo bo še priložnosti. Povej nam, kateri tekmovalni uspehi, vemo, da jih imaš veliko, se ti pa zdijo tebi najpomembnejši? Ma, ne vem, po mojem verjetno tekmovanja so važna za osebno rast, ampak nimam nobenega posebnega tekmovanja, ki ima večjo posebno težo, večjo vrednost. O tvojih načrtih si že nekaj povedal, torej želiš nadaljevati študij na glasbenem konservatoriju v Trstu in potem? In potem, ne vem, bomo videli. Sedaj junija bom igral z orkestrom glasbene matice v kulturnem domu v Trstu Mozartov koncert v Aduru. In potem bomo videli, naslednje leto gotovo bom nadaljeval še z Gadžijevim in potem... In potem, koliko ur na dan vadiš? Sedaj, ko obiskujem tudi klasični licej v Trstu, približno 3 do 4 ure na dan. Srečno, jaz verjamem, da se ti bojo načrti izpolnili, veliko volje še naprej. Ti se lahko pripraviš, kaj ti Max nam bo zdaj zaigral kar konkretno skladbo Šofenova balado številka 3 v Asduru in s to skladbo bomo tudi sklenili našo današnjo oddajo klasično, mladostno in živo, posvečeno glasbeni matici Furlanije Julijske krajine.
Zato mi dovolite, da se preden Mak začne, zahvalim vsem, ki so to oddajo omogočili. Najprej vsem učencem, njihovim staršem, učiteljem, mentorjem, vodstvu glasbene matice v Furlaniji Julijski krajini in potem tudi naši tehnični ekipi, ki jo je po glasbeni poti vodila Ksenija Kos. Za ton je poskrbel Drago Hrvatin, z asistentom Erikom Ježem, za video pa Mitja Jazbec. Fotografije pridno zbira Alan Radin. Uredniški pečat je oddaji vtisnila Lea Hedžet, družbo sem vam pa delala Janja Lešnik. Želim vam še naprej lep večer, čas je za Maksa in Frederika Chopina.